Zdaj, sam projekt pravzaprav je imel svoje začetke pred precej leti, bomo rekli kar nekaj let nazaj. Smo se prvič spogledovali s to tematiko, ko je začela nastajati Čebelja pot v Ljubljani. No in tako je potem naneslo, da smo prišli do ideje, da zasnujemo mednarodni projekt na temo čebel. Želeli smo si raziskovati čebele. Istočasno se je pa potem ponudila priložnost, da sodelujemo tudi v projektu Viter, kjer smo si pa nekako zaželeli, da bi raziskovali čebele preko vseh čutil, se pravi senzorno, in tako nekako je nastala ideja o senzorni poti, ki bi nastala znotraj in zunaj šole. Projekt je bil dolgoročno zastavljen, namenoma z željo, da čim več ali večino stvari opravijo učenci sami. Odzivi učencev so bili, moram reči, povsod taki enkratni. Povsod, kjer so se vključevali, smo lahko zaznali, da je njihov interes za delo, za učenje, za pridobivanje novih znanj, pa tudi vrednot, bistveno višji, kot če bi te stvari izvajali učitelji sami pa zaposleni na šoli. Na zadnji prireditvi, ki smo jo pripravili z učenci, za starše in celotno lokalno okolje, Vesela pomlad, kjer smo tudi otvorili našo senzorno pot, smo tudi želeli povezati našo lokalno skupnost z našo idejo tako, da smo delili sadike, delili smo semena medonosnih rastlin in smo si želeli, da pač čisto vsi posadijo medonosne rastline in jih dajo ali na balkone ali na svoja okna. In ko smo se sprehodili čez poletje po našem naselju, moram reči, da je bilo kar precej barvito. Ključne vrednote, ki smo jih mi nekako zasledovali, so najprej v osnovi medsebojno povezovanje, iskanje rešitev v povezavi z okoljem, v katerem sami živimo, in v nenehnem raziskovanju, kako vključiti tudi lokalno skupnost. Ko govorimo o kompetencah, seveda ne smemo spustiti pismenosti za prihodnost. To so posebine, ki jih je pa treba poiskati na vseh nivojih našega bivanja. Od izobraževanja do načina življenja, do načina odnosnega bivanja z naravo, do vpletanja tehnologije, do vpletanja vseh vsebin, ki so nam na razpolago. Praksa, kot smo jo naredili mi, da so otroci dejansko res sodelovali celostno, se pravi od tega, da so naredili načrt, kako bodo izgledale gredice, da so razžagali deske, da so jih sestavili skupaj, da so vanje potem, da so jih postavili na mesta, nasuli zemljo in potem tudi zasadili in spremljali, kaj je zraslo oziroma zakaj nekaj ni zraslo. Ta celovita izkušnja, tak celosten pristop, jaz mislim, da je bistven za načine poučevanja v prihodnosti, ker na tak način so otroci res zelo radi in aktivno sodelovanje, in če danes povprašate, vam bodo vedeli povedati, kaj so delali in tudi vedo, kje imamo vrt in kaj raste in zakaj raste. Ali bo nova generacija bolje opremljena? Jaz moram biti optimist, ker to je vse, kar nam ostane. So bolje opremljeni, pripravljeni več stvari vlagati v okolje, jim je samo podnebje bolj pomembno, kot je bilo mogoče kateri generaciji poprej. Kaj bi si želela za svoje otroke, za svoje te, ki jih imam doma, in za cel pan otrok tukaj v šoli, je predvsem, da bi bili sami srečni. Zdaj pa, da smo mi srečni oziroma da so oni srečni, morajo pa se zavedati, da je vsak sam svoje sreče kovač, kar pomeni, da moraš najprej na prvem mestu sam prevzeti odgovornost za to, kar želiš biti, prevzeti odgovornost za svoje dejanje, in če želimo živeti v lepšem svetu, moramo vsi skupaj nekaj glede tega storiti, tako kot čebelice v panju, da potem pač cel pan funkcionira tako, kot je potrebno, pa da se tudi mi kdaj pa kdaj lahko posladkamo z njihovim medom.